Minister Vizjak, najprej prvi odzivi na današnjo stavko in pa pomemben datum za Evropsko unijo oziroma za Slovenijo je tudi 11. maj. Torej, današnja stavka je povsem nepotrebna, škoda je časa na ulicah, bolje bi bilo, da sedimo in se pogajamo okrog vprašanj, kje bo Slovenija v prihodnje, ali bo še vedno talka nekih interesov in hkrati tudi obstoječega stanja, ki je ekonomsko nevzdržno. Mi namreč v tej državi porabimo 20 do 25% več, kot ustvarimo. Ta denar si sposojamo, živimo torej na tuj račun in številni to v tej državi še niso ugotovili in mislijo, da lahko živimo tako naprej. Mi vemo, da tako naprej ne moramo živeti in verjamem, da prvi so tisti, ki to razumejo, tudi gospodarstveniki, ki se dnevno ukvarjajo z svojimi bilancami in svojimi problemi, podobnimi problemi v podjetjih. Ja, 11. maja bo presoja Evropske komisije o napredku držav članic, namreč mi smo pred leti, Pahorjeva vlada je pred leti obljubila, da bomo prihodnje leto imeli primanjkljaj pod 3% bruto domačega proizvoda. Zavezali smo se, da bomo se postopno približevali tem cilju in Evropska komisija bo pogledala, kaj smo naredili v tem času in ali bomo res to dosegli. Če do takrat nič ne naredimo, bodo poročila porazna, saj dejansko nismo nič naredili. Statistika je objavila primanjkljaj za lani, ki je znašel 6,7% in sam čudež bi bil, kako lahko iz 6,7 pridemo naslednjo leto na 3. Torej, to poročilo bo zelo pomembno, kako se bodo mednarodni finančni trgi odzvali na situacijo v Sloveniji, po čem bo denar, ki si ga sposojamo in ki si ga sposoja tudi gospodarstvo. Odločalo se bo o tem, kakšno kazen bojo Sloveniji naložili, zato ker to ne delamo oziroma se ne približujemo tem ciljem in lahko se nam zgodi tudi blokada oziroma prepoved črpanja kohezijskih sredstev, ki so še edina razvojna sredstva v tej državi. Torej, to je bilo večkrat poudarjeno, to jaz upam, da številni vedo in zato je seveda še kako potrebno, da do takrat damo neke pozitivne signale in gotovo je sprejetje rebalansa in zakona o uravnoteženju javnih financ zelo pozitiven signal, ki lahko pomiri mednarodno skupnost. Dostikrat doživimo občutke, kaj nam mar mednarodna skupnost. Glede, mi še enkrat, mi živimo na tuj račun. Mi si danes denar sposojamo. Seveda nam je mar, kako nas gledajo tisti, ki nam denar posojajo in po kakšni obrestni meri nam denar posojajo. Mi danes v tem rebalansu že predvidevamo približno 600 milijonov evrov. Verjamem, da veste, kak denar je to. 600 milijonov evrov na leto samo za obresti, za doslej najeta posojila. Ta vsota bo zrasla v prihodnje, če ne bomo nič naredili in bo kar naenkrat postala neobvladljiva. Zato seveda ne smemo to dopustiti in zato želim poudariti in počrtati, kako pomembno je, da sprejmemo te ukrepe, kakorkoli so že nepriljubljeni in prizadanejo slehernega državljana. Ne mislim, da vlada to z veseljem počne, vendar to je edina pot in edin način, kako priti iz nastale situacije. Dostikrat poslušamo tudi zaprite tajkune, poberite njim denar in jaz bi bil najbolj vesel, če bi pravosodje to tudi res naredilo, če bi ta denar nekje bil in če bi lahko s tem rešili vsaj del problema. Vendar je to bolj ali manj populizem brez nekih realnih temeljev. Torej, čakajo nas dnevi, tedni, verjetno še pogajanj, vendar smo zaenkrat toliko vsak sebi, da si težko predstavljam nek napredek v prihodnje, razen če se ne zgodi čudež. Kaj pa srednjeročni ukrepi? Danes ste na upravnem odboru Gospodarske zbornice Slovenije slišali, gospodarstveniki so zainteresirani predvsem za spremembo delovnopravne zakonodaje. Tako je, to je tudi naš osrednji projekt. Mi se zavedamo, da delovnopravna zakonodaja ni odgovor na potrebe delodajalcev in tudi delojemalcev na trgu dela. Namreč, če analiziramo delovna razmerja, ki se sklepajo, gredo v glavnem v smeri določenega časa ali še kakšne druge oblike, bolj fleksibilne, kot je študentsko delo, kot je angažiranje preko SP-ja ali kaj podobnega. Skratka, mi želimo to zakonodajo približati potrebam, opogumiti zaposlovalce, da zaposlujejo in hkrati poskrbeti tudi za neko dostojno varnost delavcev. Imamo ideje, kako to narediti, želimo tudi poenostaviti postopke, tako zaposlovanja kot ne nazadnje prenehanja delovnega razmerja. Želimo bolje povezati obdobje, ko je nekdo prepoznan kot
tehnološki višek oziroma ko bi mu prenehalo delovno razmerje iz poslovnih razlogov, z tistim obdobjem, ko prejema nadomestilo za brezposelnost in ko se začne zavod z njim ukvarjati. Jaz mislim, da se bi moral zavod ukvarjati z potencialno brezposelnim že takrat, ko še ni brezposeln, in mu probati najti zaposlitev takoj po prenehanju s tem. To je tudi v interesu zavoda, saj ni potrebno potem izplačevati nadomestila ali pa se del tega nadomestila vloži v novo delovno mesto tega konkretnega brezposelnega. Tako da tu imamo niz rešitev, ki jih seveda najprej želimo dogovoriti z socialnimi partnerji, na to pa šele predstaviti javnosti.